Na trgu Leona Štuklja je bila danes slavnostno uporabo predana prva interaktivna elektronsko-informacijska točka. Prvenstveno namenjena vsem občanom, ki živijo v tem mestu in turistom, ki kakorkoli zidejo v mestu. Namen pa je, da preko spletne točke e-mesto nudimo informacije o mestu Mariboru, o Sloveniji, o aktualnih dogodkih in tako kot so se včeraj dogovorili, ko bomo projekt razvili tudi v nekaterih drugih mestih. Ena infotočka je cirka 7000 evrov, to je prvi produkt, prototip v Sloveniji, financirana je pa iz evropskega projekta Interact in kot piše tudi na tabli, mi želimo, da vključimo še v ta projekt City Network z Gracem in da bi te infotočke širili tako po Sloveniji, predvsem pa tam, kjer imamo interes, da informacijo o mestu, o turistični ponudbi mesta, glede na to, da imamo močno zimsko sezono, tudi ponudimo drugim mestom. Kako je poskrbljeno za varnost? Poskrbljeno na ta način, da je neprobojno steklo, da sonce tudi ne škodi do 110 stopinj, je odporno. Je pa seveda vse mogoče v tem našem mestu in tudi ta del je pod varnostnimi kamerami kreditne banke in nekaterih drugih objektov in predvsem bodo te točke stale v takšnem območju, kjer bodo varnostne kamere ali pa, če postavimo pred mestno občino Maribor, je tudi varnostna kamera, pred banko so tudi varnostne kamere in pred nekatere druge ustanove, tako da se ne bojim, da bi bile preveč podvržene vandalizmu.